letos smo uspeli od 1. januarja do štarta do 8, res 800 km na kolesu. Nisem mislil štartati dosa, ampak v bistvu v zadnjem trenutku me je nekdo prosil za pomoč, da bi pomagal pri eni težki bolezni. In pač dosa je bil edina prilika, videl sem, da me bo čak v peku. Pač želel sem si sam prijati na cilj in vmes pač vse tri dni v bistvu pozivati ljudi po vseh možnih medijih, da pomagajo in mislim, da nam je uspelo. Mi skozi celo leto pomagamo, tako socialno ogroženim, kot pač takim, kot je to. To je bolozna epidermaliza, to je v bistvu težka kožna bolezen, kjer v bistvu dejansko, kako sem na odru rekel, te ljudje, te muke dosa preživljajo od rojstva pa vse do smrti, ker tudi je življenjska doba zelo kratka. In to so res zame tisti pravi zmagovalci. Jaz zmer pravim, še lahko nekaj narediš dobrega za drugega, si naredil nekaj pomembnega v življenju in jaz mislim, da bi se mogli tega vsi držati. Akcija je že čez v bistvu 3 tedne, 10 maratonov v 10 dneh in pa potem seveda srce Sloveniji 17. augusta, ko bom preplavil celotno slovensko obalo ob kolesaru Slovenijo še enkrat in na koncu odteku 256 km v obliki srca, tako da zadeva bo odmevna. Lansko leto smo pomagali 850 otrokom z nakupom šolske potrebščine in jaz mislim, da bomo letos presegali 1000.